Pozdravljeni, učenci. Danes boste prisluhnili odlomku iz knjige Gospod Hudournik. Knjigo je napisal slovenski pisatelj Franc Aleški Finžgar. Zdaj pa se udobno namestite in prisluhnite. Prečudno hitro se je hudournik navadil Liska, Lisko pa hudournika. Trdna prijatelja sta postala. Kamor se je ganil gospodar, povsod mu je repljal za petami kužek. Če je hudournik nabiral suhljat v gozdu, je Lisko vlačil suhe okleščke in včasih z njimi vred k Murki privlekel kar celo vejo. Ko je hudournik nabiral gobe, je tudi Lisko iztikal po grmovih. Prepodil je reba, divjo kokoš, celo divjega petelina je izvohal in ga izpodrepil, da je s perutmi zaropotal med vejami in se prepeljal kdo ve kam. Če se je pes zatekel le predaleč od njega, ga je poklical s posebnim žvižgom. Fi, fi, fi! In Lisko je takoj prilomastil k njemu. Vselej ga je gospodar pohvalil, in če je le imel kak grižljaj v žepu, mu ga je dal. Kratko in malo, hudournik si je priznal, da tako kratkočasnih počitnic še ni imel. In ko bi želela minca psička nazaj, bi ga ne prodal, tudi za 300 ne. Ker je bil hudournik prepričan o veliki pasji v kažeji, je sklenil, da ga nauči še kaj posebnega. Spomnil se je, da je videl pri prijatelju psa, ki je znal odpirati vrata. Tudi Lisko je rad praskal po durih Murke in se stegal do kljuke. Začela sta šolo, ki je bila že za višji razred. Vzel je pol klobase, odrezal kolešček in ga podržal nad kljuko. Lisko, odpri! Pes se je uspel, prijel s prvimi tacami za kljuko, da bi dosegel klobaso. Glej, kljuka se je podala, vrata odprla. Hudournik pa je odmaknil klobaso in mu jo dal šele v koči. Ponavljala sta to nalogo tako dolgo, da je Lisko pojedel vso klobaso. Drugi dan sta vajo ponovila. Šlo je čisto gladko. Hudournik je bil učenca tako vesel, da si je zaradi njega pritrgoval klobaso in grudil suh kruh. Tretji dan pa je bila glavna preizkušnja. Hudournik se je zaprl v bajto, ko se je kuža z leknjem grel na soncu. Pa mu je požvižgal. Fi, fi, fi! Lisko je pritekel k Murki, popraskal po vratih. Hudournik pa mu je velel. Odpri! In zares, kljuka je zaškrtala, vrata so se odprla, Lisko je sedel pred gospodarja in ga z rjavimi očmi vprašal. No, kje je klobasa? Hudournik ni skoparil. Odkolehal je dobršen kos svinskega pleča in mu ga dal. Priden, izdelal si z odličnim uspehom. Zato pa boš imel zdaj nekaj dni počitnice. Upam, da ti je bil odlomek iz knjige všeč. V njem si slišal precej nenavadnih besed. Razlago zanje si preberi na tej strani in tudi v berilu. Kaj je hudournik? Poišči in preberi prvi odstavek v berilu na strani 27. Zdaj pa v navodilih, ki si jih prejel po e-pošti, preberi, kakšne naloge te čakajo in jih naredi.